Dejansko se mi s samimi pripravami na sezono ukvarjamo že praktično tam od dobesedno od novega leta naprej. Pač ker to sezono jemljamo kot neko prelomno in temu primerno zelo resno. Seveda en menik je bil občen zbor. Seveda po občnem zboru smo takoj zakopali, videli ste tudi sprot, smo nekako vas obveščali, kaj se je dogajalo, seveda na relaciji z igralci, na relaciji z drugim zelo pomembnim dejavnikom, to je HK mladi oziroma mladi igralci. Tako da to so v bistvu te mejniki, seveda pa sama graditev ekipe. Športni direktor na novo imenovan, bom rekel uradno, novopečeni šele prejšnji teden, ne, ampak mislim, da je že kar nekaj za pokazati, nekaj dogovorov. Ne. Ampak bomo pa tudi to primerno nekje sprot vas obveščali, glede na to, kako bomo te dogovore dosegali. Seveda rdeča nit je tist varčevalen program oziroma sanacijski program, tudi on v teh okvirih mora delati. Ne. Gospod predsednik me je predlagal za športnega direktorja, da sem se kar dolg časa pogovarjala in konc koncem sem to sprejel zaradi tega, ker ta jeseniški hokej zdaj trenutno res potrebuje pomoč, da smo prišli do enega stadija, ni na nuli, ampak je fejs pod nulo, no, tako da moje aktivnosti v bistvu okrog tega se dogajajo v eno zelo preprosto smer. Poskušamo ekipo osvežiti, poskušamo s HD mladim doseči dogovor. Imeli smo tudi sestanek z njimi, tudi z igralci in pa starši teh igralcev. Tako da v klubu se nam je zgodilo to, da sta nam dve generacije ušle. Ne? In zdaj bomo mogli štartati z eno mlajšo generacijo in poskušati jih ukomponirati v prvo moštvo. Zdaj, kar se tiče prvega moštva, moram reči, da ni malo težav glede pogovorov. Dejstvo je, da igralci fejs zastopijo recesijo in da je potreba proračun zmanjšati. Velik problem se pojavlja pri zaostankih. Tukaj je ta ključna pogajalska pozicija. Zdaj, kar se tiče ekipe, neke dogovore smo dosegali, dogovarjamo se z vsem, konstantno sem v stiku z agenti v teh fantov, tudi z avstrijskimi. Tako da mislim, da smo že zelo blizu, da bomo, to pomeni, bistvo oziroma jedro ekipe bomo poskušali čim prej sestaviti, nekje tukaj do 5. julija, ko bo vse znano, da je trenerskega štaba in pa seveda sama priprava, pripravljena k tekem in tako naprej. Zdaj jaz pozitivno nastopam v tej vlogi in sem vesel, da imam že zdaj tako podporo od medijev, od okoliških, obrtnikov, podjetnikov, kličejo me tudi vsi, kje lahko pomagamo. Tako da mislim, da lahko naredimo eno tako svetlo, najem, točko. Med drugim bomo pripeljali v ekipo tudi igralce, ki so že igrali na Jesenicah, ki bomo poskušali pridobiti nazaj, ki imajo še možnosti oziroma so dobri igralci, pa so žal mogli videti. Zdaj, omenih ne bi, zaradi tega, da ne bi prišlo kaj narobe, lahko pa tudi, če bodo potrebno, kakšne imena postrežimo. Največji uspeh v tem trenutku je v bistvu Tomaž. Tomaž je korektno, moram reči, zastop situacijo jeseniško, kakršno imamo. Pristal je na določeno znižanje pogodb, tako da bi se mu jaz v tem imenu prav lepo zahvalil. Ker razume to jeseniško štorijo, zdaj, kar se gremo in treba je zdaj pomagati, ne, jedan drugom, tako da če bomo skupaj držali, jaz mislim, da lahko tudi te jesenice spet pripeljemo do tega rdečega dresa, tako, kar je bil včasih. Vesel, pa zadovoljen sem, da ostajam na Jesenicah, da bom član hokejskega kluba Krone Jesenice. Vemo, da klub je v velikih težavah, ne samo zaradi recesije, ampak zaradi stvari v preteklosti in pač ni najbolj prijeten kot igralec, ko v karieri moraš pač
dobiti določena sredstva, si jih pač moraš odreči, ampak stanje je tako, kot je. Vemo, da je to edina pot, da se hokej na Jesenicah naprej igra. In vsi skupaj si želimo eno lepo podporo, predvsem javnosti in pa ljudi, kajti ekipa po vsej verjetnosti bo spremenjena na lanskoletno sezono, tako da bo veliko nove energije potrebno vložiti. Predvsem en velik dejavnik moje odločitve, da tukaj ostajam, je pa bil, da v preteklosti so ljudje, ki so delali v klubu, so v bistvu bila zgodba okrog obrnjena. Klub je delal za njih, ne, da so oni delali za klub, za marsikakšnega. Tako da zdaj okrog predsednika in pa novih ljudi, ki prihajajo v klub, se jaz upam, da veže ena zgodba z uspehom, kajti to je bilo eno od vodilo, da končno bodo stvari transparentne, kajti ogromno težava je bilo, predvsem v letošnji sezoni, ki so javnosti ostale skrite, marsikaj je bilo prikritega. Tako da res sem vesel, da ostajem doma, pa da bomo spisali na lepo zgodbo. Ideja je, da pripravimo trojček trenerski, to pomeni glavnega trenerja, kondicijskega trenerja in seveda pomočnika trenerja. Vse skupaj bi bazira na povezavi med HD mladim in pa HK Kronje in Sedice med prvom moštvom, tudi bi bilo to v bistvu po stroki bi to postala nekje ena ekipa. No. Vse bo treba več trenirati in pa v bistvu tega je, da bojo ta trojček ali štirje, kateri koli že bojo, bo vse skupaj bazirali na dolgoletnem procesu, to pomeni dolgoročno. Če že predsednik rekel, da je sanacija v 4 do 6 let, jaz pričakujem, da bo ta sanacija igralska precej krajša, ampak v športu je tako dosti prehtetne dane. Tako da v bistvu je, da vzpostavimo spet in tak sistem, da bo laufer. No, ja, seveda, lahko tudi v imenah se to v bistvu ni nobena skrivnost. Ne? Pogodbe se pripravljajo in pogodbe bojo tudi podpisane in to zelo hitro. Zdaj, nova imena, če jih osvežimo, ne? To pomeni, pričakujem, da bo Rok Tičar podpisal, malo dogovor dejansko že narejen. Potem je že narejen dogovor tudi z Davidom Slivnikom, s Beljaka. Dogovorjeno je s Kovačevičem. Dogovorjeno je tudi že na 90% z Mihom Reboljem. Če gremo naprej, z Robarjem se dobiva še v tem tednu, da se, oziroma s Hebarjem v tem tednu, da se pogovoriva. Z Robarjem sem ravno pred eno uro govoril z agentom, je pripravljen tudi pomagati Senicam. Če gremo naprej, pričakujem, da bi štirje mladi igralci se vključali iz HD mladi. Pa lahko kar tudi poimensko, ne, sicer so fantje malo mlajši, to so Magovac, Zupančič, Bizal in pa Koblar. In pa vratar. To so igralci, ki so perspektivni, to vratar je Luka Gračnar. To so v bistvu igralci, na katerih bo treba bazirati, mogoče že poskušati v letošnjem sezonu, vsekakor pa v dveh letih morajo prijati nekaj v prvo moštvo. Zdaj še ena stvar. Ne. Jaz sem sestanku z igralcem objavil, določenim igralcem smo poslali obvestilo, da si zaradi korektnega odnosa kluba do njih, da si lahko iščejo tudi novo sredino. Ne. Zdaj, eni so to zastopili drugače, eni tako, eni tako. Jasno je bilo rečeno, nikomor niso vrata zaprta. Mi smo trenutno v takem stanju, da potrebujemo vsako pomoč, to pomeni vsako nogo, vsako roko, vsako glavo. Ne? Ampak korektno do kluba je, da se jim ponud, da poiščejo novo sredino in če jo pač ne bojo najdeli, bomo stopili v pogovore, pa ne glede na to, jaz bom z njim kontaktiral naslednjem tednu, tako ne? To pomeni z vsem. Ne? To je neko jedro ekipe, zdaj, proračun je tak, kakšen je, nagibam se na okrepitve, to pomeni vratar, center in pa saj en branilec, če ne dva, zdaj videli bomo, kako bomo to, kako bom uspešen pri upravnem odboru, pa po gospodu predsedniku za mogoče kakšna sredstva, konc koncu, če bo ta prava klima, če bo tukaj zlaupal tako, kakor more, če bo pomoč tudi malega gospodarstva, se lahko tudi s takimi igralci ukrepimo. Ne.
Kdo so te, ki si lahko išče na kupu? V tem segmentu so tako mladi kot starejši. Pa če gremo kar po vrsti, bom poskušal na pamet se šteti. Ja. To pomeni Polončič, Tervarič, Pretnar. Mislim, da sem Hafnerju to dal priložnost, da si poišče novo sredino Vidmar. Od mlajših mislim, da je še Rajsar, tukaj noter pa Svete. Kakšen odgona? Škrabal, ja. Ne, ne. Z obema se pogovarjamo, ne, tako da vratarje bomo rabili, ne. Videli bomo pa, spet je vprašanje proračuna, ne. Tri vratarje za imeti na proračunu je to lahko velik zalogaj. Jasno pa je, da bo eden prvi, eden drugi, eden tretji. A ne? In zdaj bomo videli, no, tukaj pričakujem največ težav oziroma največ usklajevanja, ne se težav tako ni. Vse delamo lepo, vse gre v pozitivo, ampak to bi bilo načeloma to. Ne?